pa še deleč? Še kakšnih tisoč korakov, sinko. Starimi škatlami po svetu, sej pravam. Kaj praviš, Pipi? Ah, nič. Zabrundaj si tisto pesem, koliko konjskih sil ima moj avto. Katero? A ja, zadnjič je imel eno. Konjsko, danes ima pa dve oslovski. Odmor. Napreden začnemo plezati v hribe, moramo priti malo k sep, ne? Pa old punca tudi. Miha. Kaj je? Pet po vodo. A spet jaz? Ja, po moje ja, ne? Otroci najlažje skrbijo za vodo. Kje je zdaj tukaj Vršič? Tam nekje, za tistimi hribi. Pa misliš, da kakšnega bolj položnega Vršiča pa ni? Na. Pipi, a bomo kaj jedel? Ja, seveda, sinko. Ampak pil bi tudi. Pejt pa prineskaj mleka. Kako pa ne vem, kje je mlekarna? A kje je mlekarna? Glej, tamle jih je cel kup. Pa kar premikajo se. Miha, počak! Kmetija, beva kje, mogoče nam bodo tam prodali mlek. Ja. Živje čuri muri. Ja, a še spiš? Dej, no dej, glej, kje je že sonce. Zbud se, po noč boš spal. Kako si srčkan pa mejhen. Veš, jaz bi tudi rada braca, tazga kot sti. Ampak kaj, ko pa mamica in očka ne marata dojenčka? Pravta, daj sam del s tem. Veš, jaz bom imela veliko otrok, pa vse bom imela rada. Jaz ne bom nikoli huda. Zadnjič je bila mama tako huda name, da me je natepla. Rekla je, če bom taka nekaj grem. Pa sem šla. Pa sem prišla k tep. A ste je vesel? Veš, kar huda sem. Glej, kašen si. Dereš se. Z nobenim se ne morem pogovarjati.
Odrasli me sploh ne poslušajo, dojenčki pa se začnejo takoj dreti. Zdrav, Miška! Nam daš kaj mleka? Vse ti ga plačamo, no. Ali ti damo pa kaj drugega? Vse te ne bomo požrli, no. Ah, poklič očeta. Ne, ne. Vse ni treba. A mlek bi rada? Ja. Ja, tukaj je kisu, a bi ga? Jasno, vse li mi ka kisu mlek žre. Ne, ne. Pejmo rajke dol. Tukaj bi lahko dojenčka zbudel. Francka! Pa si ti spravila mleko, ne? Ne, jaz ne. Ale jih ne sramneš. Veš, mi potujemo okrog sveta. Pa svoje avto imamo. A imate še veliko prostora v avtu? A ti so tvoj oče? Ne, moj oče živi v mestu. Pežmo! Kako se smrkali? No, krasen trim. Z babami pa res cirkus. Je že nisem baba. Mir, mir! Poslušaj, punca, a nisi tam doma? Jaz nisem nikjer doma. Zbežala sem od doma. Kako zbežala? Doma ni bilo več za zdržati, pa sem šla. Bosta že videla, zdaj, ki me nima, bo že hudo. Ja, za kazen sem jima ušla. Kako za kazen? A so ti doma rekli, da mora za kazen zbežati? Nič mi niso rekli. Sama sem si rekla, zbežala bom, potem boste pa že videla, kaj se prav. Ampak kaj pa ješ? Kje pa spiš? Mehna stvar. Ni problema. Spiš na kozovcu ali pa kje tam. Se poletni mraz. Greš samo postrežbo pa malo ješ. Pri blagajni nimaš pa nič. Je kar fino, ti povem. Kaj pa misliš zdaj? Ja, sem mislila, če bi šla z vami. To pa res ne vem. Kaj bo Bob rekel? Najbrž bo proti. Bob naj te ne skrbi. Z njim bom že jaz. A res, Pipi? Jasno, z nami greš. Vsej prostor je. Gremo. Počakta. To moram urediti z Bobom. Bob, veš, nekaj ti moram povedati. Veš, sem mislil,
Pa Miha je tudi za to. Tam gor sva srečala, veš. Janja pravi, da bi šla z nami. Kaj praviš? Ja, kje pa hodaš? Že celo večnost te čakava. Gotovo si se kopal. A sta prinesla mlek? Ne. Sej. Jaz plezam po avtu gor in dol, da ga popravim, vidva pa gresta in se napijeta mleka. Mem pa niti kapljice. Pol se pa še usajata. Krasna družba. Kaj je narobe? Ne vem, kaj je. Zgleda, da je z motorjem vse v redu, ne gre pa nikamor. A ne, Pipi? Je bil pa velik vič pri kmetu. To smo bežali. Kaj si rekel? Jaz nič. Pa si ti, Pipi? Slušti, smrkoče te jaz. Kaj sta naredila? Tam sva pila kisu mlek. Potem je pa kmet prišel. Pa na jo je zalotil. Kako zalotil? Kje sta dobila kisu mlek? Je tam na oknu. Pa so pa mislila, da je Janja. Ktira Janja? Mislila sva, da se tisto mleko lahko poje. Potem se pa ni. Pa sva bežala. Krasen. Jaz bi šel tudi lulat. Ven, smrkavca. Kje sta torej kradla? Tam. Vama že pokažem. Najprej me spravta v tole klatenje, potle pa mi delate takale stvari. Vzem ta svojo prtljago pa lepo peš naprej. Jaz imam svojo prtljago. Čakaj, Bob, bom že jaz. Bob, kar pet v avto. Sej bom jaz. Ja, kaj se pa gresta? Kdo si pa ti? Kakšen cirkus pa je zdaj to, Pipi? Kaj to pomeni? Vse sem ti hotel povedati, no. Pa te ni bilo nikjer, ne. Potem sem pa mislil... To je Janja, ki smo hoteli, da bi šla z nami. Vsej prostor imamo, ne. Kaj ste v pamet, ali kaj? Ljudi v prtlažnik in kar z nami bi šla. A ne, ne. Thank you.
tako sem lačen. Domov bi šel. Ne, hicmera. Sej si ti vsega kriv in bi se mogel jaz jokat, da te ni sram. Kaj pa zdaj? Ah, nič. Šli bomo lepo naprej, pa bo. Bob bo že prišel za nami. Ne se mu je za mar skadi, pa bo. Pipi, lačen sem. Ja, pa kaj, a misliš, da jaz nisem? Kje ne pa dobim kaj za pod zob? Sta res lačna? Ja. Pa kako? Pejmo do naselja. Če je tam kakšna trgovina, vama nekaj pokažem. Pejmo. Dobar dan. Dan želim. Kaj bo dobrega? Hm? Rad bi pol kile žabje preje. Tega pa pri nas nimamo. Veš kaj? Pojdi do Brivca. Mogoče tam prodajajo. Eno pa nič še nimate. Nasvidenje. Presneta mularija. Starši jih pustijo doma same, potem pa počenjajo neumnosti. Dan želim. A spet ti kaj? Ja. Rad bi... 10 praženih obešalnikov. A niste še enkoli slišali za obešalnike? Ti, mulč, se pred zafrkal z mano. Jaz ne. Rad bi samo obešalnike. Ven, mulč, če nočeš, da se ti kaj zgodi. No, sej že grem. Ampak ste pa ocile čuden. Nič nimate. Kaj bi pa zdaj rad? Prosim, zelenega čuka na palc. Čuka? Čuka, čuka. Veš kaj? Čuka pa nimamo! Ampak s palco! S palco jih lahko dobiš porit! Ti bom dal čuka! Sila si, Janja. Jaz se česa tacga ne bi nikoli spomnil. Če bi vlačen, se že. Ampak kje je zdaj Bob? No, da bi tudi on jedel, ne? Bo že prišel. Še siti ga bomo.
radi se njih zažgal? Ne, večerjamo, prima ti rečem. Pa tako? Kje ste pa to dobili? A ja, kmet vas pozdravlja. Je rekel, da bi vas prav rad mal po ta zadnjih. Ker pa njega ni tukaj, bo mesto naredil. Lepo se obrnite, pa dajte riti sem. A ne bi raš po večerji? No prav, pa po večerji. Bab, a boš šunko, a boš sirov, še druzga? Bi kar lepo po vrsti. Kako si pa ti to predstavljaš, da bi šla z nami? Veš, Bob, ja ne je zbežala od doma. Stari jo zafrkavajo, pa je šla malo krok. Vse se bo potem vrnila. Naj se malo poboljšajo, ne? Kaj? Vse je v redu. Glej, vse to je Janja nabrala v trgovini. Nehaj, butac! Pipi, a ste res spet kradli? Ja, se prav ne. Veš, Bob, tako smo bili lačen, potem je pa Janja. Komaj odnesem pete, že napravte uslarijo. Takole, srčki. Jutri zjutraj vas odpeljem na postajo milice. Tole smrklo bomo pustili tam. Najbrž pa vaju tudi. Zakaj bi se jaz zafrkalo s takimi tipi? Bob, a res ne bi mali jedel? Ne, ne. Nakradene hrane že ne bom jedel. Jaz že ne bom kradel, Bob. Najraj bi šel domov. Ti kar pejt. Noben se ne bo jokal za tabo. Oba bosta šla. Še prej pa bosta trgovcu odslužila svoje, pa če mu celo leto riba ta trgovino. Jutri na vse zgode grem k njemu. S tabo naj se pa miličniki ukvarjajo. Kriminalci. Janja, počakaj! Janja. Pust me. Sej ti nobenač noče. Kaj pa je rekel Bob, da sem kriminalc? On tega ni mislil zares. Sej veš, kakšni so odrasli. Pa Miha, je tudi on odrasel. Njega ne smeš imati resno. Sej vidiš, da je še otrok. Ko sem zbežala v doma, sem mislila, da so drugot ljudje boljši. Da te razumejo in te hočejo poslušati. Kaj ne maraš staršev? Mislim, da jih imam. Ampak kaj, ka nimajo nikoli časa zame? Se res, skrbita zame. Dasta mi vse, kar si želim. Tudi nar. Pa sem se en sama. Zamberem se ne morem pogovarjati. Pa starši niso nič v skrbi, ker si šla. Dvakrat sem že pobrisala, pa še na milico niso javili. Se jim je vse en, ki sem. Pa bojijo se, kaj bojo rekli ljudje. Janja. Spravda se spati, jutri gremo zgodi naprej. Sej že greva, no.
pa tebe tiče, pa že vsi vrabčki čivkajo. A sanješ o mamici? Dojenček, ali kaj? Ti bo punci. Moč, če še enkrat odpreš usta. Fantje, a bo mir ali ne? Bo mir, šefe, bo. Samo tej cmeri sem povedal pravljico za lahko noč.